Se pravi, kaj je zdaj? Zgodbico povejte o tem. Ja, zgodbico, ne? Rekli ste, da sem jaz kriv. Ja, seveda. Kriv za? Je zato, da je iz 100 prišel na 1400 v treh letih. Iz 100 na koliko? Na 1400. Koliko ste pa porabil marketinškega budžeta za tole narediti? Ja, največji strošek so mi seminarji od Lisca. Še dobro imate vsako toliko kaj za stojn, ne? V bistvu je to narejeno, točno povedano, od koliko sem šel po vaših navodilih. Zakaj je to drugačno, zakaj je to kao boljše, ne? In vsakega sem prosil, da ali mi da naslov od prijatelja, ne? Ali pa da to pove naprej, ne? In zdaj je prišlo do tega, da imamo že premajhno Slovenijo. Zdaj imate logističen problem, piše v članku. Ja. Kaj boste naslednjo leto naredili, ste premislili? Razdelili bomo na dve parkirišče, ne? Ker zdaj se poskušam dogovoriti s tem gospodom, ki organizira v Sežani, ne? On ima take velike brke, ne? Da se gremo staviti, da bo drugo leto pri nas več niko pri njih, ne? In stava je pa ono brije brke, jaz se postrižem, ne? Tako malo, da je neka zgodba, da bo ljudje o tem govorili, ne? Da bojo pomagali meni ali pa njemu, ne?